Z odstopom z ministerske funkcije se po 2 mesecih poslavlja minister za kohezijo iz vrst stranke Alenke Bratušek Marko Bandelli. Ta je odstopno izjavo že podpisal, predsejo izvršnega odbora stranke Alenke Bratušek pa je ob vprašanju, ali bo spoštoval poziv premijeja Marjana Šarca k odstopu, razočarano odvrnil z vprašanjem. Kaj ne delam še v tej vladi? Kaj ne delam še v tej vladi? Če noben ne verjame meni, mojim dobrim namenom, mojim izredno dobrim namenom, ki sem imel za ministrstvo, za prikriva druge zadeve, ker ko smo bili z Šarcem skupaj 20 minut, ni bilo govora o mojem delu. Je bilo govora o nesodelovanju naše stranke, zaradi Kalenka se bori za upokojence. Samo tu je bil argument. Če je že on povedal svoje, sem tudi jaz povedal moje. Premijer Šarec je odstop Bandellija zahteval po tistem, ko so mediji razkrili elektronsko sporočilo, v katerem je žugal županskemu kandidatu Komna Eriku Modicu. Zato se je Bandelli resda opravičil, a se je pod plazom kritik znašel tudi zaradi siceršnje problematičnosti svoje komunikacije. Novinarje pa je pred sejo izvršnega odbora pozdravil kar v njegovem stilu z napadanjem. A niste dovolj očrnili mojo družino, moje otroke, mene? Zakaj pa? Za en stavek. Tako kot se je Šarec spravil na Bandellija in konkretno na stranko Alenke Bratušek, se je Bratuškova spravila nazaj na Šarca. Sporočila je, da Šarec ne spoštuje protokola o sodelovanju koalicijskih strank, ob tem pa pojasnila, da je v njem zapisano, da se v primeru, ko minister ne opravlja svoje funkcije v skladu s predpisi in etičnim kodeksom ali ne izvršuje vladnih sklepov in napake ponavlja, premier in predsednik stranke, iz kvote katere je minister, sporazumeta o tem, ali minister ostane ali se zagotovi izvolitev drugega. Po naši oceni je to nesprejemljivo in enako nesprejemljivo je, da razloge za odstavitev ali pa predlog za odstop danes beremo po Facebooku in Twitterju. Če so to komunikacijski kanali, ki jih bo uporabljala koalicija odslej naprej, potem je naš čas res zelo skopo odmerjen. Šarec je na svojem profilu na Facebooku zapisal daljšo obrazložitev razlogov, zakaj meni, da mora Bandelli oditi iz vlade. Zapis pa je objavil kar medtem, ko se je stranka Alenke Bratušek odločala, kako ravnati po njegovem pozivu Bandelliju. Bratuškova tako sedaj pričakuje, da bo imel Šarec enake vatle za vse, da visoke etične, moralne in komunikacijske standarde spoštuje in to zahteva od vseh funkcionarjev v vladi. Mi pač nismo tisti, ki preko medijev predsedniku sporočamo napake, bo prvi dobil. Ja, on na Twitterju objavil, bo prvi dobil poročilo, lahko pa pogledate, katere ljudi ima zaposlene okrog sebe, pa boste ugotovili, kdo prihaja iz SVRK-ja. Glede pogovora s Šarcem pa je Bandelli razkril, da je njun sestanek o tako pomembni zadevi trajal le 10 minut. Od tega je 7 minut govoril Šarec in le 3 Bandelli. Da nek premier tako rešuje težave znotraj vlade, veliko pove o njem, njegovem karakterju, profesionalnosti in predvsem o njegovem vodenju vlade. Kar sem v zapisu, ne toliko pravičilo, ampak pojasnilo, na 11 straneh verjetno ni niti prebral. Da je po samo 2 mesecih vodenja nove vlade že prišlo do nesoglasij in napetosti, pa ne napoveduje dobrih obetov za prihodnost. In kaj to pomeni za koalicijske stranke, ki so se po težkih naporih naposled le uspele uskladiti in sestaviti vlado? Gotovo, da bo ta napetost ostala, to se ne bo danes pozabilo in to gotovo vnaša neko disharmonijo v delovanju, v prihodnjem delovanju vlade. Bratuškova pa še jasno poudarja, da njena stranka ne bo odstopila od svoje predvolilne obljube, da bo uredila pokojnine, zdravstveni sistem in da bo poskrbela za mlade, kar da je bil tudi dogovor in pogoj, da je stranka vstopila v koalicijo. To je naša zaveza in če tega ta vlada oziroma koalicija ni sposobna uresničiti, svoje vloge v vladi in koaliciji ne vidimo več. Zdaj je na potezi Šarec, ki mora povedati, kako se bodo stvari odvijale naprej. Na prvem naslednjem koalicijskem sestanku bodo zahtevali, da se dogovorijo, kdaj bodo stvari iz koalicijske pogodbe urejene. Rok, da so zakoni sprejeti, je do 1.1.2019, torej se jim kar malo mudi.